Današnji svet poganja potrošništvo in tako kot pri vseh surovinah se tudi pri lesu kaže naraščajoča poraba lesa. Svetovne vlade se že več desetletij trudijo, da bi problem krčenja gozdov omejile, vendar jim to nikakor ne uspeva. Na letni ravni se še vedno izkrči okrog 7 milijonov hektarjev gozdov, kar je približno 6 gozdov celotne Slovenije. Na Kmetijsko-gozdarski zbornici Slovenije so zaradi tega predstavili razloge, zakaj je nujno trajnostno gospodarjenje z gozdovi in zakaj kupovati les ter izdelke preverjenega izvora. Ugotavljamo pa, da na zahtevnih evropskih trgih, predvsem na primer Velika Britanija, Nizozemska, Nemčija, Francija, bo v prihodnosti vedno težje prodajati izdelke z necertificiranim poreklom. Na evropskem trgu je več kot 20% lesa iz nezakonitih virov. Žal evropska direktiva za zagotavljanje zakonito posekanega lesa ni bistveno omejila njegovega uvoza. KGZS, pooblaščeni regijski predstavnik za certifikacijo gozdov PEFC v Sloveniji, tako od leta 2013 podeljuje certifikat za trajnostno gospodarjenje z gozdovi. Certifikat PEFC je podelila 1103 lastnikom gozdov, ki imajo skupaj v lasti 286 tisoč hektarjev gozdov. V državi pa je preko 450 tisoč lastnikov ali solastnikov gozdov. To pa je pomembno zato, da z tem pridobljenim certifikatom ugotovimo, da je v teh gozdovih se gospodari trajnostno, da se gospodari z gozdovi skladno z predpisi tudi Zavoda za gozdove in da ta les ima potrdilo, sledljivost do kupca, da je to les iz takih prej omenjenih gozdov, kar za lastnika pomeni, da lahko bolje trži. Les iz trajnostno gospodarjenega gozda je drugačen, ljudje si tudi želijo, da je tak les označen. Na svetovni ravni je trenutno certificiranih 313 milijonov hektarjev gozdov v 49 državah. Certifikat ima 750 tisoč lastnikov gozdov in več kot 20 tisoč podjetij. V Sloveniji ima certifikat PEFC, ki zagotavlja sledljivost 52 podjetij. Treba podariti, da sama certifikacija ne izključuje popolnoma zlorab na trgu. Se pravi, če je les certificiran, za nobeno stvar ne moremo nikdar reči, da je 100%, ampak je pa velika verjetnost, da je les popolnoma legalnega izvora. Direktor podjetja Megales pa je pri tem poudaril, da certifikat podjetju prinaša dodano vrednost, da je zaupanja vredno podjetje, ki skrbi za dobavo lesa kupcem po zakonitih poteh iz gozdov, v katerih se trajnostno gospodari. Povpraševanje na trgu narašča, ugotavljamo, da v prihodnje bo necertificiran les vedno težje prodajati. Slovenski državni gozdovi, ki gospodarijo s približno 234 tisoč hektari državnih gozdov, imajo od leta 2007 certifikat FCS za upravljanje z gozdovi, trg pa je zahteval, da pridobijo tudi certifikat PEFC. To pomeni, da so glavno gonilo certificiranja potrošniki, večinoma večji kupci, ki iščejo potrdilo, da je les zakonitega izvora in da se z gozdovi korektno gospodari. Za družbo SDG je najpomembnejše, da na trg prodajamo les, ki je legalnega izvora, se pravi, da je les drevo označeno, odkazano, da ima vsak tovor dobavnico in izdan račun. S tem kupcu zagotavljamo sledljivost lesa. Za zasebne lastnike gozdov je pristop k pridobitvi certifikata brezplačen. Pristopne izjave so na voljo pri KGZS. Plača se le nadomestilo za izdajo certifikata. Strošek za lastnika je 0,5 evra po hektarju plus 5 evrov za obdobje 5 let. To na primer za 10-hektarsko gozdno posest pomeni 10 evrov. Morajo pa imeti lastniki gozdov ustrezno varno opremo in primerno vodene evidence. Ta strošek seveda lastnikom omogoči, da hitro pristopijo, da je ta surovinska baza certificirana. To tudi Kmetijsko-gozdarska zbornica
z plačilom ljudi, ki delajo to kontrolo, pravzaprav na nek način sponzorira. Kmetijsko-gozdarska zbornica Slovenije je leto znova dobila certifikat PEFC za trajnostno gospodarjenje z gozdovi. Podelil pa ji ga je direktor certificiranja pri certifikacijskem organu Bureau Veritas Slovenija Borut Mlakar. Kot je podaril ob tej priložnosti, je trajnostno gospodarjenje tema, ki je danes vse pomembnejša na vseh področjih. Potrošniki pričakujejo, da so podjetja trajna, da so izdelki in storitve, ki jih ponujajo, proizvedeni oziroma izvedeni v okolju, ki spodbuja varovanje okolja in izkazuje skrb za naravo.